Prosila bi, ali smo začnemo, ura je 11, napovedana ura, velika odeležba, vesela sem tudi medijev, ki so zelo pomembni v teh stvarih in v imenu svetovnega slovenskega kongresa, prav lepo pozdravljam, ter želimo, kaj si mišljenijo v imenu svetovnega slovenskega kongresa vas vse prav lepo pozdravljam, vsem na medije, pa tudi ostale prisotne. Namreč tudi mi smo se odločili, da bi radi podali nekaj strokovnih mnenj, zakaj družinski zakonik ni sprejemljiv oziroma zakaj ga je potrebno popraviti. Namreč vrednota družine je temeljna družbena vrednota, katera je odvisna prihodnost vsake družbe. Družina očeta, matere in otroka pa je tisto naravno okolje, ki je najprimerno za razvoj otroka in tudi za razvoj cele družbe. Prav tako je družina preveč pomembna vrednota, da bi o njej monopolno odločala samo ozka skupina politikov in določenih izrazitih manjšinskih nevladnih organizacij, ne pa da bi dosegli široko, družbeno in politično soglasje. Namreč človekove pravice, svoboščine in dolžnosti imajo svojo etično, moralno razsežnost in samo pravna podlaga ne zadostuje za njihovo udejanjenje. Zato smo povabili na to tiskovno konferenco nekaj strokovnjakov, ki bi z argumenti pridali svoje argumente, kaj, zakaj proti in kaj je potrebno spremeniti. Prvi je profesor Kronkar, ki se je na žalost opravičil zaradi njegovih obveznosti in njegova izjava, prosil je, da vam damo izjavo Republiške komisije Slovenije za medicinsko etiko, ki je v prilogi, ki ste dobili in je tudi že objavljena na številnih spletih, zato je danes, zato je vam ne bom prebrala, ampak jo samo predlagam. Drugi prisoten pa je znani profesor psihologije, profesor Kotrljane Smusek in mu predajem to besedo. Prosim, profesor. Samo se bom naprosim, pravite. Hvala lepa, kaj sem vprašal. Lahko. Zavod, kar pa na mesto voda mi je dovoljeno umetno observacijo o referendumu nasploh, namreč tudi v javnosti se nekako ne dela razlike glede na predmet referenduma, kaj pa vendar je tako zelo, zelo različen. V tem primeru se na referendumu odločamo o zakonih in o zakonih. To pa seveda ni tako kot pri mnogih drugih referendumskih vprašanjih, kjer preprosto tehtajo razloge za ali proti in se na osnovi tega odločamo. Če gre za zakon, zakon ne sme imeti niti ene stvari, ki bi bila napačna. To je nekako tako kot še mi, ampak tega ne počnemo na referendumu, odločali o ustavi. Zato je pri tem referendumu edino odločeno, ki je odgovorno, tako z državljanstva kot z strokovnega in moralnega vidika, odločanje, ki pač v primeru, da dobimo eno samo napako, eno samo izvedljivo določbo v zakonu, treba glasovati proti. Tudi če se z vsem ostalim strinja in tudi če se se postavlja. Če ne bi želel gledati na vodu, ugrabil se od kakšnakoli, bodi si pro, bodi si kontra genijevskega kakšnakoli aktivizma, posebno kar pomnim sem odločno za to, da nihče ne sme biti pri svojih človeških pravicah diskriminiran zaradi katerega koli dejavnika,
ki je splošno sprejet in ga tudi naša država sprejema kot meritornega, tudi seveda izpolnijo splošnosti. Druga stvar je pa to, kdaj in kje se ti dejavniki lahko jemljajo kot dejavniki, ki so smiselno in logično povezani z človeškimi pravicami. Temu malo kasneje. Pri lastni presoji zakonika izhajam izkušen s argumentov in vsak od njih zarošča že sam po sebi za oceno, da je zakonik nestrni, tudi seveda, tudi mislim zakonik. Med temi razlogi so stvarni, vsebinski in logični, ki so splošno konceptualne narave in zadevajo neupoštevanje, neustreznost in protislovnost temeljnih izhodišč pa določb zakonika. Potem so tu razlogi pretežno strokovne narave, ki kažejo tudi na neupoštevanje vrste dejavnikov, ki so, kako pa bomo reči, prej katerih potencijalna rizičnost v zvezi s perspektivami, ki je zakonik takšen, kot je zdaj predlagan, katerih rizičnost torej še ni zadostno ne bi raziskala. Ne na zadnje gre tudi za razloge, ki so etične, nevažne in normalne. Če jih navedem po vrsti, najprej bi se ostalo neustrezni in izključujoči opredelitvi družine. V drugem členu opredeljena družina kot življenjska skupnost z otrokom, pri čemer pa otroku ne govori z generacijskega vidika, ampak izključno starostnega vidika, kajti po sedmem členu bi se šteje, da je otrok oseba do 18. leta starosti. Torej, družina preneha biti družina, ko otrok izpolni 18 let. S tem zakonom in s tem zakon tudi ogromno število družin, ki skrbijo za otroke starejše od 18 let, podreka status družine. Tak spodrezaj pa je seveda kardinalne narave, nobena državnega prijatelja ne sme privoziti in mora biti vsekako odpravljen preden je zakonsko. Zakonske določbe bi morali biti formulirane tako, da je bilo povsem jasno, kdaj je govor o otroku v povezavi z določbami konvencije otrokov tudi v pravicah, pa je tam ne, formulacija do 18 let in kdaj je v kontekstu družinske pripadnosti. Iz definicije družine dalje, kar je vsebinsko sila pomembno, ni razvidno, kjera je tista oblika družine, na kateri temelji reprodukcija družbe in človeštva in ki jo resnično lahko imamo za osnovno celico družbe, torej družina dveh skorov, dveh generacij. Gre torej za obliko družine, ki jo mora družba posebej ščiti, takšna družina je tudi mišljena v naši ustavi, kajti vse oblike družine, ki so zajete v novi definiciji tega pogoja, ne izpolnijo. In če zelo počo vnašamo, kjer oblika družine lahko je razgledna, samo zadostna za družino reprodukcijo, to seveda samo jedna družina z svojimi možnimi kombinacijami, nekako tako ne more biti isto spolna skupnost. Zato izenačevanje ene druge oblike v zakoniku v bistvu pomeni, da zakonik ne opaža te temeljne razlike in da na nek način indiferentno pristaja tudi na stanje, ki v končni fazi vodi v propad in izoliranje družine. Najbolj ni slučaj, da ustava in številne mednarodno veljavne seveda tudi za nas obvezujoče, ki smo govorili o družini, jo štejejo za temeljno vrednoto človeštva. Način, kot jo obravnava zakonik, imamo lahko za skoraj neke vrste ignoriranje, če recimo odločevanje družine pojava tudi kot vrednoto. Naslednja stvar zadeva nedefiniranost in protislovnost temeljnih določil zakonika. Nikjer v zakoniku ni definiran pojem življenjske skupnosti, ki se pa ponavlja in lepi na skoraj vsa temeljna določila zakona. Da se razumemo, uporabljamo tudi malih nedefiniranih pravnih pojmov iz pravnega vidika ne samo možna, tudi dokaj pogosta je, ampak je lahko vprašljiva takrat, kadar se, kot sem rekel, lepi na vse temeljne in pomembne pojmovne kategorije, ki nastopajo v zakoniku. To je pa lahko vir protislovi, kajti tega, kaj je življenjska skupnost, tega si ne lajki, ne strokovnjaki, ne predstavljamo čisto enoznačno. Še nadalje
vir mora biti protislovnih tolmačen, izvira iz 115. člena, ki pravi, da se določbe veljavne za zakonsko skupnost uporabljajo za partnersko skupnost. A veste, tudi če imamo takoj dostavi, da je za partnersko skupnost vedno konstitutivno, da sta oba partnerja tistega spola, je potem, ko jemljamo te določbe, ki veljajo tudi za partnersko skupnost, jih je treba imati v njihovi dobesedni obliki. Vsaj marsikdo bo takoj imamo, mi smo tukaj seveda to eklatantne protislovje, ki se vleče skozi ves zakon. Veliko bolje bi bilo, če bi zakonnik vseboval posebne člene z določbami za partnersko skupnost, ki bi analogne določbam za zakonsko skupnost in bi se tako izognil vsem možnim protislovjem. Dalje bode v oči neupoštevanje temeljnih pravic otroka. Zakonnik naj bi izhajal iz načela otrokove koristi, kar je zloporabo. Ampak pri tem ne upošteva in ne varuje dovolj ravno tiste pravice, ki z vidika družinska življenja najbolj bistvena, tako rekli, prednostna pravica, pravica živeti s starši, pravica do življenja z materjo in očetom. S tem, ko sami definiciji družine podzema starševstvo kot konstitutivni element družine, degradira zakonik tako družino kot otrokove pravice. In tu potem iz dikcije zakonika ni razlike med upravičenostjo staršev, da živijo z otrokom, ali upravičenostjo druge osebe. Po drugi strani zakonik želi čim bolj izenačiti istospolne partnerje s pravimi starši in potem ustvarja vtis, da mu gre dejansko v tem pogledu bolj za želje partnerje kot za pravice otrok. Pravice otrok so ne samo legitimna sila pomembna in če dalje bolj pomembna sestavina človekovih pravic in jih je treba zato res v polni meri imati kot izhodišče zakonika in temu v zakoniku, kakšen je, ni tako. Pravica do otroka, kot človeška pravica na drugi strani sveta ne obstaja. Izenačevanje raznospolnih z istospolnimi skupnostmi glede zakonske zveze v imenu enakih pravic je zato stvar, ki je nevzdržna in neutemeljena. Varstvo tradicionalne družine je po mnenju večine mednarodno veljavnih in tudi za našo državo obvezujoči konvencij in podobnega in tudi na podlagi odločitev sodišč v najnovejšem času po Evropi je nekaj, kar recimo pravo imenuje stvarno utemeljen razlog za razlikovanje med raznospolnimi in istospolnimi skupnosti in ni nasprotno z veljavnimi konvencijami. Zdaj bi povedal še nekaj o strokovnih vidikih potencijalnih rizičnih faktorjev. Kljub temu, da je recimo pojav, da se otroci pojavljajo v istospolnih partnerstvih razmeroma nov, je na tem področju kar nekaj raziskav. V njih smo primerjali psihološke učinke pri otrocih iz heteroseksualnih skupnosti z učinki pri otrocih iz homoseksualnih skupnosti, zato je homoseksualnih staršev še je drugega včasih. Ti relevantni povzeti teh raziskav opozarjajo, da izsledki, kakršni so danes, ne dajo podlage za konkluzivne ugotovitve in posplošitve. Med njimi tudi poročila Ameriške psihološke asociacije, nekomu največje, najbolj konkluzivne svetovne asociacije psihologov, pa tudi nedavno vseevropsko poročilo. Ti povzetki tudi in običajno tudi raziskave same opozarjajo na resne metodološke pomanjkljivosti teh raziskav. Izsledki torej ne dokazuje niti, da razlike omenjenih učinkih so, niti, da jih ni. Ampak to je tudi razumljivo, ker doslej je bilo kljub temu, da je raziskav, ki smo že rekel, nekaj bilo, nemogoče praktično izvesti metodološko odločilno študijo, ki bi dovolj velike primerjalne skupine izbrala iz naključnega vzorca populacije in ki bi zajela 40 do 50 let trajoče obdobje, kolikor je potrebno, da bi se pokazalo tudi to, kako se otroci iz recimo istospolnih skupnosti obnesejo v
svojih socialnih vlogah, zrastel v odnosu do nasprotnega spola in tako se odnesel v svoji starševski vlogi. Take raziskave preprosto do danes ni nikjer. Iz ponavno čisto razumljivih razlogov. Vendar te študije nedolno kaže nekaj, kar se v teh posplošitvah preprosto včasih ignorira. Ko se govori, da niso pokazale negativnih učinkov. Nasprotno, vse študije, ki so to sploh raziskovale, vse, praktično vse, kažejo, da otroci iz mališnih skupnosti, da se v bistveno večji meri čutijo diskriminirane zaradi svoje usmerjenosti staršev. Večkrat navajena študija strani zagovornikov za zakonika, bandrška študija, s tem Marine Rup, ona pravi v svoji interpretaciji tega podatka sicer takole, ne, rako tendenciozno, ne, nasprotijo za pričakovanje večine, kar 53% staršev z maličnih družin, otrok z maličnih družin ne navaja, da se tukaj diskriminira. 47% je pa diskriminirani, se čuti diskriminirani. To je odstotek, ki ga moramo meriti proti odstotku tistih otrok iz onih drugih družin, ki se čutijo diskriminirane za izpolne osmenjenosti svojih staršev, ki je pa nekaj odlično odstotek. Še manj jasno je razlagano vprašanje, ali se isto spolna usmerjenost v večji meri kot razno spolna povezuje s spolno zlorabo otrok, s pedofilijo, efebofilijo, hebefilijo in tudi s homoseksualnostjo. Statistično je dokazano, da je kar 90% storilcev spolnih zlorab otrok moških. In prav tako je dokazano, da je kar 30% otrok, ki so žrtve spolne zlorabe, moškega spola. Nikako ni torej nemogoče, da je med storilci spolnih zlorab otrok nesorazmerno večji odstotek istospolno usmerjenih moških. Teh je namreč v populaciji okrog 3%. Iz zgodovine progejevskih gibanj je tudi znano, da so nekateri protagonisti teh gibanj, na primer Torska, odkrito zagovarjali pedofilijo. Tudi na tem področju so svet preiskav borni, nekonkluzivni, razno že omenjeni in nekateri tudi statističnih podatkov, ko zapravo imamo neštrno dokazali. Za zdaj torej ne moremo gotovo reči, da pomeni, a ne pomeni isto spolno usmerjenost večji riziko spolne zlorabe in za pedofilijo, kaj podobnega. Dokler ti opisani riziki niso definitivno spoznali kot neutemeljeni, zakon v nobenem primeru ne bi smel širiti pravice istospolnih partnerjev v vzgoju otrok. Še posebej zato, ker je izhodišče zakonika definitivno korist otroka, ne pa korist otrok oseb, ki so vlogi staršev. Zakonodajalec bi moral na tem primeru podobno kot bi ravnal primeru, da smo zdravili. Dokler se v razumni meri ne dokaže njihova nerizičnost, se pričakovanim dobrim učinkom ne smejo izporabiti. Seveda pa mnoge študije, tako raziskovalne študije, kot dolgoletne izkušnje kliničnih psihologov in psihiatrov, kažejo, da prisotnost matere in očeta pozitivno vpliva na razvoj otroka in njegove osebnosti. In na drugi strani, tako odsotnost matere kot odsotnost očeta v družini lahko negativno vpliva na psihični razvoj in psihično blagostanje otroka. Za zaključek še nekaj besed o etičnih in moralnih vidikih zakonika. Sprejeti zakonika bi imelo posledice, ki so problematične, celotno z vidika etike, morale in vrednot. Po znanem zlatem pravilu ali pa po nič manj znanem Kantovem kategoričnem imperativu ne moremo šteti za moralno nekaj, kar ne more biti univerzalno pravilo ravnanja. Če mislim recimo pri tem na družino njene oblike, potem seveda jedna družina zdrži ta kriterij. Svako si predstavljamo obstoj človeštva ob takšnih družinah, ne moremo si ga predstavljati, ko recimo, če bi bila istospolna partnerstva univerzalno pravilo. Zato se zelo strinjam s stališčem Komisije Republike Slovenije za medicinsko etiko, ki upozarja na etično problematično zakonika in posledice, če bi bil sprejet. Tudi ta komisija meni, citiram, nimamo dokazov, da so vse raznovrstne skupnosti odraslih in otrok enako uspešne, enako varne in za otrokov razvoj enako ugodne.